Na Brdu pri Kranju je potekala prva letna konferenca Trilateralne komisije Slovenije. Trilaterala je sicer mednarodna nevladna organizacija, ki je svoje korenine pognala v 70-ih letih prejšnjega stoletja na pobudo ameriškega milijarderja Davida Rockefellerja v želji po krepitvi sodelovanja med Severno Ameriko, Evropo in Azijo. S ciljem več demokracije, vladavine prava in človekovih pravic. Pot do teh ciljev pa naj bi bila tlakovana skozi spoštljiv dialog. Ta ni sam po sebi umeven, ampak treba se je zanj prizadevati. Včasih se seveda ne strinjamo, ampak prav je, da sedemo za isto mizo in se pogovarjamo. In to je pravzaprav namen tega formata zdaj v Sloveniji, ki ga prenašamo iz tega, kar dela Trilateralna komisija na svetovni in na evropski ravni. Zajemamo pa pravzaprav vse teme preteklosti, sedanjosti in izzivov in priložnosti tudi Slovenije za prihodnost. Dogodek vključuje 6 različnih panelov, ki so zajemali teme od politike in gospodarstva do znanosti ter športa. Nekje več kot 250 ljudi bo debatiralo o različnih temah z več kot 60 gosti. Celoten program pa poteka po pravilu Chatham House. Gre za preprosto pravilo, da vse, kar se govori v dvorani, je lahko javno, ni pa javno to, kdo to pove. Zdi se nam, da lahko to prispeva tudi k kulturi dialoga, neka novost morda v slovenskem prostoru, ki smo se odločili, da jo gojimo. Kdo pa je med udeleženci? Tu je cela Slovenija, tu imamo gospodarstvenike, direktorje, profesorje, znanstvenike, politike. Ene in druge, takšne in drugačne, ki se mnogokrat ne strinjajo. Ti imamo zelo, zelo različne posameznike in nič ni narobe, če se vsem ne strinjamo, ampak pomembno je, da se pogovarjamo. Ena odgovorka na panelu mladost je tudi europoslanka Zala Tomašič. Ja, definitivno sem vesela, da so me povabili. Bi pa rekla, da kar se tiče pogovora o vključevanju mladih v politiko, mislim, da smo zdaj na točki, ki smo imeli dovolj dialogov, pogovorov in tako naprej in da rabimo zdaj konkretne ukrepe, akcijo, predvsem pa več mladih, kot sem jaz, na položajih v politiki. Vseeno pa izraža pomembnost sodelovanja med odločevalci, gospodarstvom in civilno družbo, kar je seveda bistvo trilaterale, kjer si želijo primerno naglasiti vse izzive, s katerimi se trenutno soočamo. Ne samo varnostne, tudi izzive konkurenčnosti, ampak vse to je tako ali drugače povezano tudi s Slovenijo. Zato se moramo tudi v Sloveniji začeti malce bolj spoštovati, pogovarjati, se veseliti uspeha drug drugega in... Bobina sicer zaključuje, da samo s pogovorom ne bomo ničesar rešili, a brez pogovora pa seveda ne bo šlo.